peti v Romuniji, pa enkrat četrti in dvakrat peti, torej same visoke uvrstitve v tej sezoni. Lyon je imel nekaj težav, torej pa 114 metrov in pol, dovolj za uvrstitev na tekmo z nizkimi ocenami med 16 in pol in 17, 6.60 metrovnega odbitka, brez doskoka praktično Konstantin Schmidt, ki je na 26. mestu. Sedaj pa čakamo na Anžeta Laniška. Včeraj je v finalu pridobil 6 mest, bil je na koncu 11.